Ja, pozdrav vsem. V tej vlogi že dolgo nisem bil pred vami, najmanj 5 let. Zato vam danes že kar malo treme, kako bo to vse skupaj spadlo, ampak pripravil sem se, mogoče kakšna vaja preveč oziroma kakšen slajd preveč. Moja slabost je bila zmeraj, da sem kako vajo na treningu imel preveč. Enkrat mi je v priliki povedal Mujčin na Japonskem, je rekel, trener, zašto vi nedno vežbo ne ostavite za sutra? To pomeni, to je bil znak, da sem mirno hotel preveč. In nazadnje na treningu sem moral zmerno zmanjšati ali pa skrajšati. Upam, da bom danes kljub vsemu šel skozi. Lotil se bom sodobne igre, značilnosti sodobne igre, tako v fazi napada kot v fazi branjenja. Potem opredelil nekoliko taktične značilnosti v igri in pa tudi dinamiko. Mi imamo danes kot glavno opredelitev na seminarju dinamiko igre ali hitrost igre in vidite, da je bila večina tem danes že posvečena hitrosti igre. No in jaz se bom z vidika taktike oziroma sodobne igre poskušal temu posvetiti. Čisto na kratko bom pa tudi nekaj povedal o teoriji in praksi, ki oboje žal ali pa na nesrečo nekaterih mora obstojati. Tudi teorija je pomembna in nekdo se mora tudi s teorijo ukvarjati. In jaz sem pač ali žal ali na srečo primoran se tudi s tem ukvarjati. No in če čisto na kratko poskušamo opredeliti, teorija je preslikava prakse. To, kar se v praksi dogaja, to poskušamo mi teoretično videti, spoznati, zapisati in dati naprej na trenerski šoli, na takih seminarjih, kot so to. In moja naloga danes je, da seveda poskušam to, kar vidim v praksi pri sodobnim, torej pri najboljših moštvih, poskušam najti te zakonitosti in jih posredovati teoretično naprej. Druga stvar pa je, da je praksa uresničitev te teorije. Vi ste pa v glavnem, ne bom nobenega podcenjeval, da se tudi s teorijo ne ukvarja, ampak v glavnem bolj praktiki in bi naj ta teoretična izhodišča realizirali v praksi. In to prakso tudi naprej izpopolnili, razvili in ponovno bi na ta način prišli do novih teoretičnih izhodišč in pa znanj. In to je potem tista zadeva, ko se cela stvar razvija in spreminja. In jaz se bojim, žal, da tukaj že mi malo stojimo na istem mestu in da se zadeva dobro ne spremljamo. No in še malo hudomušnosti v zvezi s tem. Nekateri pravijo, da je teorija če je vsem vse jasno, pa vseeno nič ne funkcionira. To pomeni, za vse vemo, ampak funkcionira pa nič. To se nam tudi večkrat v praksi zgodi. Praksa pa je, če vse funkcionira, pa nihče ne ve zakaj. To je pa še bolj pogosto. Da smo uspešni, pa v bistvu ne znamo teoretično obrazložiti, kaj se sploh dogaja. Samo po nekem občutku. No in če se zdaj še ne gremo na samo sodobno igro, bi rad povedal eno zanimivo izjavo, ki me zelo presenetila pozitivno, in sicer Izraelec Dan Shechtman, Nobelov nagrajenec, je povedal naslednje: če hočeš biti vrhunski na svojem področju, je potrebno izpolniti 2 pogoja. Da si vsestransko razgledan, da si resnično močno specializiran na svojem področju. To pomeni, če sem jaz širše razgledan, ob tem, da se pa močno poglabljam na svoje področje, bom lažje to področje razumel, lažje bom ga posredoval tudi drugim in zato, ker so področja razgledanosti, od književnosti, zgodovine, umetnosti, glasbe in tako naprej, podobne zakonitosti se pojavljajo, kot se pojavljajo v nogometu, kjer je skupina in tako naprej. In olajšam si delo in bolj bom razumljiv tudi pri igralcih, če bom širši. In seveda, danes me je malo pozitivno presenetilo to, da je bilo med predavatelji, med katere sodim tudi jaz, 7 doktorjev znanosti. Ko sem jaz doktoriral pred 35 leti, me je bilo skoraj sram. Skoraj nikjer nisem smel povedati, da sem doktor znanosti. To pomeni, da to bila skoraj sramota. To pa tudi pomeni, da to znanje gre naprej.
In pravilno je, da gre naprej in da ga mi tudi spremljamo. Kar pa ne pomeni, da zanemarjamo osnovno, to je nogometna igra in da izhajamo iz nogometne igre in da je dobro, če je nekdo vrhunski nogometaš in da ima več možnosti, da bo tudi dober trener. Zdaj, ali bo dober trener, je pa odvisno od mnogih drugih stvari še. Ivica Osim, znani nogometni trener, je pred 35 leti izjavil, da je značilnost za nogometni model Podvala, Trigvic, igra. To pomeni prevarati, preslepiti, osmešiti. Vse se dogaja na enem, da jaz nekako prevaram nasprotnika. In to je bilo obdobje, ko je jugoslovanski model kotiral zelo visoko, ko je bila tehnika in pa taktika, to pomeni ta iznajdljivost v igri, najpomembnejša za uspeh. In ko so se mnogi tujci, med njimi predvsem Francozi in podobni, prihajali učiti v Jugoslavijo, kaj je to nogometna igra. Ampak rekel sem, to je bilo pred 35 leti, nogomet je napravil izredno velik razvoj, napredek in danes se govori ne samo o tem, ampak tudi o tem odgovornost, disciplina, red, borbenost. To pomeni, da v tem celo kompleksnem pogledu je nogomet napravil en korak naprej in da se nenehno tudi spreminja. To je Osim, eden najboljših jugoslovanskih trenerjev. No, če čisto na kratko poskušam povedati nekaj o sodobni nogometni igri, gre za način igre, gre za način medsebojnega sodelovanja med igralci v obeh fazah igre. Igra je sodelovanje, ker to je kolektivni šport. Tu gre na eni strani za zakonitosti tega sodelovanja, ki jih je igra prinesla v tem trenutku, čez toliko in toliko let bo te zakonitosti druge, in pa odvisna je od sposobnosti igralcev. To dvoje, torej sposobnosti igralcev, zakonitosti v smislu taktike, sodelovanja, so tiste, ki opredeljujejo način sodobne igre. Predstavljajo pa to igro najuspešnejša moštva, predvsem v klubskem tekmovanju, zato ker so klubska moštva zaradi vsakodnevnega treninga, vsakodnevnega medsebojnega sodelovanja so v tej igri kvalitetnejše, kot so pa državne reprezentance. To je trenutno stanje v razvoju igre. Danes tudi govorimo o enotnem modelu sodobne igre. Ni več takšnih razlik med kontinenti, znotraj Evrope, med vrhunskimi ekipami pa sploh ne. Kajti podobne zakonitosti srečamo v Angliji, Franciji, Italiji, znotraj igre in to je tudi posledica tega razvoja. Zakaj je dobro, da mi poznamo sodobno igro? Dobro je zato, ker je sodobna igra izhodišče za mnoge druge aktivnosti, ki sodijo v nogometno igro, ki jo imam pa tukaj lepo predstavljeno. Vidite, sodobna igra vpliva tudi na razvoj igralca. Kajti za tako sodobno igro mora imeti tudi sodobni model igralca z določenimi sposobnostmi. Če hočem takega igralca razviti, moram najprej najti pravega talenta, posebej s tistimi kvalitetami, ki so prirojene. Če jaz ne najdem hitrega igralca, v bistvu čeprav je prejšnji moj govornik omenil, da obstoja možnost, da se hitrost nekaj razvije z izboljšanjem tehnike teka, z močjo, povečanjem moči odriva, ampak kljub vsemu hitrega igralca treba najti. Potem imamo tukaj tudi proces treniranja. To pomeni, kakšen proces treniranja, da bom razvil takega igralca, da bom razvil to igro. To pomeni, zelo pomembno je, da vem, kakšna je danes sodobna igra, kakšne so zahteve, v katero smer se zadeva razvija, ne glede na to, da mi treniramo v slovenski ligi, da je to opredeljena drugo do tretje razredna liga v Evropi, žal. Mi moramo tudi te zakonitosti poznati, ker se dajo tudi uporabiti in omogočajo napredek v slovenskem nogometnem prostoru. Razlogi, zakaj se igra spreminja, to je vedno isto, nenehna borba med napadanjem in branjenjem. Takoj, ko neka faza postane uspešnejša, na primer branjenje, pride do sprememb v načinu napadanja in obratno. Takoj, ko je faza branjenja uspešnejša, pada manj golov,
ni možno razvijati igre, pride do sprememb v napadu. In danes smo ravno priča neki taki borbi med fazo branjenja, ko želimo z visokim presingom, ko želimo z protipresingom, ko je žoga zgubljena, takoj štartati, želimo onemogočiti igro nasprotnika. Ta pa mora igrati izredno hitro in tako iskati globino, če želi, da bo uspešen tudi pri taki igri. Seveda tudi kvalitetnejši proces treninga je zmeraj boljši, večji, stroka obstoja že 150 let. 1863. leta so bila sprejeta prva pravila. Od takrat naprej, malo kasneje, malo še 10 let, so nastajali prvi profesionalni klubi v Angliji. To pomeni, od takrat naprej ljudje razmišljajo poglobljeno o tej igri, o tem, kako bi izboljšali igro, kako bi izboljšali igralce, so za to dobro plačani in zato mi moramo to stroko sprejeti. Stroka ni tako, da si bo kar nekdo nekaj izmislil in da bo lahko vsakdo se stroko ukvarjal in od nje odločal. Žal živimo danes v takih situaciji v družbi, ko politika odloča o vsem in navadno nima pojma o stroki, stroke pa ne pusti na tiste položaje, ker politika zatem, ko ohranja svoj položaj, mora seveda dajati razne usluge in tukaj zraven naš strokovnjakov ni. Žal strokovnjaki nimamo denarja in smo zmerom bolj samo uslužbenci. No in tretja stvar, ki je, mi želimo seveda zmanjšati vpliv slučaja. Trener, ki ima kontrolo nad svojo ekipo in ki ve, da skoraj ne more izgubiti, ali pa da lahko samo slučajno izgubi, to pomeni, da to je kontrola. Imamo neke trenerje, ki imajo ta nivo. Seveda, videli ste danes tudi že, pa še jutri, da se vključujejo tudi sorodne znanosti, da so tu biologija, sociologija, psihologija, da je tu medicina, fiziologija. To meni kup sorodnih znanosti, ki se vključuje v igro in poskuša z svojimi informacijami oplemenititi stroko. In tu je takoj zdaj jasno, da trener, če želi to kontrolirati, mora imeti znanje, mora biti informiran, ker drugače bomo te nekaj pomočniki delali vsak po svoje, on ne bo vedel kaj. In zato je tu novi tip trenerja prihaja. Ne tisti tip, ko smo mi bili včasih navajeni, ko so rekli mangup, on mora biti večji mangup, kot so pa ostali igralci, to meni večja baraba, kot so drugi, zato, ker da ga ne bojo okoli prenašali, danes moraš ti ponuditi znanje, če hočeš imeti zaupanje, ne da boš nekoga nategnil, ker bo zelo kratkoročnega značaja to. No in tudi pravila so tista, ki omogočajo podporo napadalnejši igri in tudi omogočajo zaščito igralcev. Pravila se s svojim spreminjanjem torej vplivajo na spreminjanje nogometne igre. Bistvene dve karakteristiki so zmeraj iste, sodelovanje med igralci, dinamika igre. Eno in drugo se prepleta, posebej z razvojem same igre. Če hočemo mi vzpostaviti sodelovanje med igralci, to je področje taktike, spada to v tako zvano področje informativno idejno področje. To meni področje možgan, področje razmišljanja, področje posredovanja informacij, ki ti jih da trener oziroma reševanja situacij, ki jih igralec sam rešuje in je to stvar inteligenčnih sposobnosti, stvar kreativnosti, stvar smisla za igro. To pomeni, ko se mi hočemo šele spostavljamo igro, ko še igra ne teče, že tečejo neki kanali miselni, kako bi spostavili to zadevo. In to je odvisno na eni strani od inteligence igralcev, zdaj pa nastopi tisto, kjer je pa stvar trenerja. To je pa podati moštvu skupno idejo za igro. Skupna ideja za igro je pa tista, ki ti omogoči, da ti igraš hitreje. Kajti samo na osnovi inteligenčnih sposobnosti igralcev, ki so najbolj važne, v zgoščenem prostoru ti ne moreš igrati hitro. Če ti nisi teh stvari igral in če nisi dobil v spomin nekih informacij, ki se jih takrat spomniš, ko je to potrebno in da se to hitro odigra. In govorimo o tako zvanem konceptu igre. Zdaj, realizacija te ideje za igro je pa na osnovi tehnike in pa kondicije. Ta morata biti pa odlična.
Torej, ni tehnika in pa kondicija sama sebi namen, temveč samo za realizacijo ideje. In slabosti, ki jih se pojavljajo v področju tehnike in kondicije, povzročajo, da pride do prekinitve igre. In zato mi vsi pravimo, ja, ta je tehnično slab, ali pa imamo preveč tehnično slabih ekip, igralcev, ne moremo zadržati igre, ne moremo ohraniti igre, ali pa padamo v drugem polčasu, zato ker smo kondicijsko slabi. To je lahko vse res. Pardon. Spremembe v področju taktike igre. To je idejno področje. Tu gre za kup pojmov, ki pomenijo isto stvar. Glejte, sodelovanje med igralci, organizacija igre, koncept igre, uigranost, usmerjenost v igri, skupna ideja v igri. To je vse področje taktike, kjer sta zadnji dve nekoliko bolj ozko usmerjeni, ampak vse posod gre za isto stvar. To bom malo kasneje bolj opredelil, zdaj bi šel pa na tisto bistveno zadevo, ki je danes tudi tema tega seminarja, to je dinamika igre. Kaj je to? Zdaj, teoretično to pomeni hitrost gibanja žoge in igralcev ter hitrost prehodov iz ene v drugo fazo igre. To je takrat, ko žogo izgubim in ko žogo vzamem. Druga stvar je, da je dinamika se pojavila v obeh fazah igre, tudi v fazi branjenja. Boste pozneje videli, še nikoli toliko kot danes, zaradi sprememb v načinu branjenja. Prehodi iz ene faze v drugo fazo igre še nikoli niso bili tako hitri kot danes. Če pogledate knjigo profesorja Eznarja, je on že pred 35 leti v knjigi napisal značilnosti sodobne igre, hitrost prehoda iz ene v drugo fazo. To pomeni, to je bilo že takrat prisotno in smo mi to na treningu poskušali, ampak tako kot je igra prenesla razvoj in kako to danes hitro poteka, tako hitro še pa ni potekalo. In seveda je to pomembno, da mi to vemo in da to v igri seveda poskušamo. Dinamika je odvisna od česa. Jaz sem tu postavil namenoma na prvo mesto uigranost ekipe, taktiko oziroma koncept. Zato, ker hočem poudariti, kako pomemben je koncept igre. Čeprav bi mi nekoč, pa še nedavno rekli, da so kondicijske sposobnosti najbolj pomembne za to, da lahko veliko tečemo med igro. Ampak danes moramo mi teči v okviru koncepta. Osvojena dinamika, torej situacijska tehnika, pogoj, da ni prekinitev, psihična pripravljenost, motivacija. Tukaj je izredno pomembno, da je ekipa resnično pripravljena, da želi zmagati, da želi zabiti gol, da so te motivi izredno visoki. Ker drugače dinamike ni. No in kaj se je v bistvu zgodilo v področju dinamike igre v zadnjem času? Torej, večja zgoščenost prostora in agresivnost pri branjenju zahtevata hitrejšo igro. Zato, ker je bolj zgoščeno vse, ker je večja agresija, tu mora žoga hitreje iti. Tudi, če ne bi nič poskusil v praksi, bi to po logiki do tega prišlo, da to tako je. Hitrost gibanja žoge in igralcev se povečujeta, mi govorimo o večji intenzivnosti, večja metraža, to ste danes to slišali, več sprintov in pomembnost skupne ideje za igro zmeraj večja v odnosu do improvizacije. V obdobju, ko je Osim govoril o modelu torej jugoslovanske igre, je bila v ospredju improvizacija, tehnika. Danes improvizacijo ne priješ več daleč, ker je vse prehitro, vse preveč zgoščeno in predno bodo tu uskladili idejo igralci, ki ima vsak svojo, bo igra prekinjena. Igrati je treba z manj dotiki žoge v zgoščenem prostoru. Več igralcev se istočasno giblje. Ne da ima eno žogo, pa se mu eden odkriva. Tu so 3-4 odkrivajo in omogočajo več možnosti teh podaj in tudi problem za nasprotnika, ki ne ve, kako bi to pokril. Ob tem, da govorimo o igri z manj dotiki žoge, je pomembnost prodora enakovredna, kot je bila včasih, ali pa celo več. Prodor v določeni situaciji, ko to igra zahteva, je nujen in igralec mora imeti tukaj kvaliteto. Ne da bi mi rekli, da
zdaj pa ne smemo več driblati. To sploh ni res. Driblati, ampak veste kdaj pa kje. Osim je tudi rekel, njega danes pač malo več citiram, ker mi nekako prihaja v moje razmišljanje, ne tek zaradi teka, ampak tek v okviru smiselne igre koncepta. Akcija, to je tam, kjer je žoga, se odvija navadno v šprintu ali pa zmeraj več v šprintu in tudi igralci, ki so okrog tega, ki ima žogo, izvajajo to v šprintu. In če imaš ti dinamiko, da se to hitro menjuje, je to pripomore k rezultatskemu uspehu, dinamiko v napadu, zato ker to prisiljuje nasprotnika v napake. Tudi v branjenju imamo, z organiziranim branjenjem mi povečujemo dinamiko igre. In sicer se pojavljajo novi pojmi, branjenje proti žogi, to bom povedal kasneje razložil, proti pressing, proti pritisk in pa agresivno štartanje na žogo, vse ti trije načini branjenja ali pa dva načina, dvoboj je bil pa že zmeraj, sta prisotna v zadnjem času, ki povečujeta agresivnost in pritisk na igralca žogo. Prva takrat, ko ima žogo nasprotnik in štartamo agresivno proti njemu, zato moram teči, moram šprintati. Druga varianta pa je, ko žogo izgubim, takoj štartam. To sta dva načina. In tu brez šprinta, brez teka, to ni mogoče in vse to vpliva na povečanje dinamike. Ohranjanje kompaktnosti, razdalja med prvo in zadnjo linijo, med bočnimi linijami, prehodi v branjenje v treh prostorih. Veste, da imamo definirano 3 prostore, kjer se poskušamo organizirano braniti in vsi ti hitri prehodi v en drugi prostor, kompaktnost zahteva veliko teka. Zato je to tisto, kot da potrdimo to, kar je bilo prej rečeno, da se pač količina teka povečuje. Čeprav tistega pravega šprinta pa ni to, kot si mi morda mislimo, ker ga je okoli 300 metrov. Ampak tendenca je, da bo tega zmeraj več. No, zdaj pa šli malo na tole, 2 novosti v taktiki obrambe. Mi smo to poimenovali aktivno consko branjenje. Aktivno branjenje pomeni, da če ima nasprotnik žogo, da mi agresivno gremo proti njemu z namenom, da mu žogo vzamemo, s tem, da najprej razširamo, zožimo prostor in štartamo na igralca žogo in bližnje igralce, ustvarimo številčno premoč. Na ta način jih prisiljujemo v napako in možnost odvzetja žoge ali pa nezmožnost nasprotniku, da kaj odigra. To je en način in tukaj so seveda tudi pomembni tajmingi. Tu ne smeš zamujati pri teh tajmingih, posebej, če je pressing na nasprotni polovici. To se imenuje po nemški terminologiji branjenje proti žogi. Zdaj, zakaj je to tako? Mogoče tudi zato, da se ta pritisk na žogo, da se hoče poudariti. Če rečem jaz aktivno consko branjenje, to ne pomeni veliko, čeprav je to isto. Druga stvar je pa proti pressing, proti pritisk, situacijski pressing nekateri imenujejo. Situacija ga dostikrat omogoča, včasih pa ne. Tu gre pa za takojšnje odvzemanje žoge po izgubljeni žogi, kjerkoli, ali visoko, ko smo mi napadali na nasprotnikovem polju, žogo izgubili, takoj štart. In poskušati preprečiti, da oni kakorkoli kaj odigrajo. Ali na svoji polovici, torej na sredini igrišča, ali pa tudi na svoji polovici. Tu je pravilo polni šprint v prvih sekundah po odvzeti žogi. Vse, kar je blizu, mi pa smo tako že kompaktni, ker gremo vsi skupaj zraven napad. In ko žogo izgubimo, smo že kompaktni, ni velikih razdalj med zadnjo linijo in sprednjo. Seveda, če se pa tukaj zalomi, je pa žoga za hrbet, pa strašna nevarnost. Protipressing na drugi strani prepričuje protinapad. Glejte, velika nevarnost je, če smo mi visoko prišli z igro na nasprotno polje in tu žogo izgubili. Zadaj je odprto vse, mi vemo, da je to smrt, da je protinapad. Če izvedem dober protipressing, nasprotnik ne more izvesti protinapada. In mu zopet žogo vzamem, jaz sem blizu gola in je tu nevarnost. To meni, mi lahko ustvarimo nevarne situacije nasprotnika. Vidite, 4 vrste protipressinga, 2+2, glede na
prostor. Glede na prostor je pressing lahko v sredini, pa pressing, visoki pressing. To meni sredina, visoki pressing, potem pa način izvedbe. Igra proti žogi, to je branjenje proti žogi in pa proti pressing, da nisem zdaj preveč zamutil, če razumete zadevo. To je tudi, te 4 vrste pressinga omogočajo napadalnejšo igro, čeprav sodijo v obrambo. To meni, če se jaz tako branim, kot sem zdaj rekel, da se lahko v sredini branim, pa visoko branim, pa da imam branjenje proti žogi, da poznam, in da poznam proti pressing, jaz s tem onemogočim igro nasprotnika, a sebi omogočim idealne možnosti za izvest napad. Vidite, to je čisto nova stvar, ki se v slovenskem prostoru pojavlja, kakor jaz zdaj vidim, občasno tudi v nekih klubih, ker sem tudi to opazil, in pri mlajših kategorijah slovenskih reprezentanc. To delajo. Vidite, tu seveda več dvoboje dobim, večkrat sem napadel. To je vse lepo in prav, ne? Ampak potem, ko imaš pa žogo, je treba tudi nekaj narediti z njo. In pri meni se je dogodil en fenomen, če sem zdaj že tu, da sem to delal in sem mislil, da s tem, ko jaz imam zaprto igro pa kontro, da sem zdaj vse rešil v nogometu. Potem se pa dogajale stvari, da sem pa dobil gol, pa se oni zaprt, pa mi smo bili zaprti, pa ni bilo nič. Pa 1-0 sem zgubil. Ali sem pa zaprto igral, pa potem držal do konca, pa sem dal proti koncu gol, pa 1-0. Pa sem pa pogruntil, da tukaj mora še kaj druga biti, mora biti sposoben žogo zadržati, pa tudi izigrati, a istočasno preprečiti odzadaj gol. No in sem seveda prišel v tem načinu mojega razmišljanja do tega, da bom bolj forsiral ohranitev žoge, predvsem pa gol. In tukaj sem rekel, večkrat vzamem žogo, večkrat sem napadel. To je premalo. Jaz moram naučiti njih tisto, kar je najtežje, da v zgoščenem prostoru zabijemo gol. In da moram čim večkrat njih puščati v situacijo, da bodo zaključevali akcije. Kajti mi pridemo v zaključke napada, ampak nismo uspešni. Pa čujem, pa tudi sam sem rekel, mater, da bi se enega imel, ki zna gol dati, pa da bi toliko šans imamo, pa ne damo gola. Pa sem videl, da sem jaz kriv, ker je premalo, jaz se s tem ukvarjam. Jaz se pa ukvarjam, kako bom žogo vzel. Samo to, pa že odigrali. Ma ne bojo nič odigrali. Tu je bistvo vsega problema. Puščati igralce čim več situacijo v naših oblikah. In to bom jaz govoril pozneje, mislim, poskušal predstaviti kasneje, če bom imel čas v metodiki, kako priti do tega. Odzeta žoga bliže vratom je jasno, bliže več priložnosti, več zadetkov s tem načinom. Visoki pressing, srednji pressing, proti pressing in pa igra branje proti žogi. Pritisk nasprotnika na zadnjo vrsto, vse to ti to omogoča. Razvoj zmagovalne miselnosti, ki oni začnejo to delati. Poglejte malo te ekipe, ki delajo to, kako oni to z veseljem, kako to oni razvijajo, kako jih gol zanima, kako hočejo zmagati. To te potegne primerjavi s tem, ko si pa ti zaprt, pa še pasivn, pa niti ne štartaš na nasprotnika, ampak nekaj čakaš, pa nekaj se umikaš, to nič ne prenese. Celo gol dobiš prehitro. To meni gre za kolektivno, ekstremno, agresivno usmeritev na žogo z roširanjem. Številčna premoč ob žogi, sendvič napadalcev, pomembno je to tudi za napad. Roširanje, odzemanje na krilo v sredini, pomembnost dvobojev. Tista ekipa, ki večkrat žogo vzame, tista ekipa je uspešnejša v napadu. To kažejo analize igre zadnjih 50 let. Edino slovenska reprezentanca, ko sem jaz bil selektor, to pravilo ni veljalo. Mi smo bili večinoma največkrat uspešnejši v dvoboji, pa smo zgubili. To pa zato, ker smo se mi ukvarjali z obrambo. In smo se res naučili, zaprli, šli v igro, ampak, ko sem rekel prej, vzeli žogo, pa ni bilo nič. Sendvič, primer sendviča, ko krilni zvezni igralec pomaga branilcu, da pokrijeta nasprotnika in poskušata žogo vzeti.
primer presinga v sredini na krilnem položaju. Ko usmerimo na stran, stisnemo. To nič ni novega za vas. Primer presinga na krilu, pa pol sredina, ko pustijo, da spreme branilec žogo in preprečijo to njegovo podajo, s tem pa seveda potem stisnejo tega igralca, ki mu ta poda. Oni mu odprejo pot, da poda na šestico in ta dva ga potem štartata. To seveda tudi ni nekaj posebno novega. Srednji presing, poskus podaja ali pa prodora in tukaj se stisne. Kompaktnost vodoravna, vzdolžna, to meni mi moramo biti ta kompaktnost pa ta kompaktnost. To imam tu na tej skici ponazarjeno, to tudi za vas ni. Tu se vidijo pa te prostori, ki jih moramo obvladati. To je srednji prostor, kjer je plavo moštvo postavljeno v času branjenja. Imamo vertikalne prostore, kjer sta dva krilna prostora prazna, srednji je popolnoma zaprt. Tu je zdaj že na krilu. To je stisnjene na krilu, kjer imamo zopet ta dva prostora odprta in stiskamo, ožimo prostor na strani, kjer je žoga. To so skice iz fuzbal treninga, ki si jih jaz pač na nek način uspel kopirati, ker ne znam skice risati in so nekako sovpadale tudi temu problemu, ki ga jaz danes hočem pokazati. Tu je podobna stvar, kjer zožijo prostor, najprej zožijo prostor in potem po podaji štartajo na igralca žogo, ta igralec se odkriva, da bi to žogo dobil. Tu je njegov igralec, ki ga pokriva, tu je igralec, ki izvaja pritisk in tu je igralec, ki to žogo ukrade. To je podobna situacija, ko smo ostali torej plavi na zgornji polovici, torej pred vrati nasprotnika, podana žoga, kjer hoče priti za hrbet obrambi, pa kakorkoli, in tukaj se vse razšira v smeri proti žogi in stisne in štarta in v sendvič in tako naprej. Še enkrat pravim, to ni tako enostavno, kot tukaj izgleda in to naučiti tudi ni enostavno. Jaz to na Japonskem nisem mogel naučiti, čeprav, ker nisem mogli ugotoviti, da je gor ostati, da je pa ne. Čeprav japonska reprezentanca je pa to že perfektno odigrala. Tu je pa 5 igralcev v zadnji liniji, žoga na krilnem položaju. Zakaj je to dobro? Dobro zato, da jih imamo 5, ker tale igralec tukaj, če ga ni, vidite, linija se konča, tale obrambna linija se konča tu. In vse to je prosto. In jaz sem na Japonskem dostikrat dobil gol, ker smo vi hitro odigrali žogo v ta prostor in je bil prost. To je ena zadeva, druga zadeva, zakaj 3 je tukaj, to zato, ker zmeraj več je napadanja skozi sredino. In tu imamo mi potem zmeraj enega več. Liverpool, tu želim zelo na kratko predstaviti moj pogled na Liverpool, ki ga smatram kot eno izmed vodilnih moštev zraven Manchester Cityja, pa v Evropi Salzburg, pa Leipzig. To so moji klubi, ki jih z veseljem spremljam, gledam in vidim razvoj. Optimalna psihična priprava. Tu ni vprašanje, ali bi ti hotel ali ne bi, ali se tebi da, ali se tebi ne da, ali si z levo nogo vstal ali ne. Tu moraš biti 100%, ne 100, več kot 100. Drugo izhodišče, ki je to, kar smo že povedal, proti-pressing. Izgubljena žoga, bliskovit napad, torej proti-pressing, vzeta žoga in zdaj sledi bliskovit napad, usmerjenost naprej, proti-napad. Tu ste vi tudi danes ste delali praktično, žoga vzeta, tako je globina. V tem smislu se danes to odvija pri dobrih ekipah. Seveda, ne zmeraj, ampak dostikrat se poskuša. Drugo, to je tretje izhodišče, je branjenje proti žogi. Oni grejo ali na visoko ali na sredini, če jih pa nasprotnik stisne pred gol, pa tudi na svoji polovici proti žogi agresivno ne pustijo, da ti kaj preveč lahko igraš. V vseh teh prostorih. In druga zadeva je, poleg protinapada imajo hiter dolgi napad v okviru koncepta. To pomeni, ne more zmeraj iti v kontro, ne more zmeraj po protipresingu iti v kontro, ali pa ni zmeraj možen protipresing. Takrat je dolgi napad, ki predstavlja celo neke vrste počitek. In če dam zaključek Liverpoola in mojega pogleda na njih, protipresing kot izhodišče, oni poskušajo največ golov zabiti iz protipresinga, šprintaj na protipresing,
ko žogo zgubiš, in usmerjenost naprej po odzeti žogi. Prostor, globina. Pri njih so tukaj kvalitetnejši, kot je pa City, za katere sem jaz dolgo časa pa tudi še navijam. Da boste rekli vi, zakaj o teh ekipah govorimo, ker to pač mi ne sežemo do kolen, ampak to so ekipe, ki kreirajo razvoj nogometa trenutno in so znotraj trenerji, ki nekaj novega poizkušajo. To so kreativci. No, še zelo na hitro, značilnosti taktike igre v napadu, hiter prehod, protinapad, hiter dolgi napad, globina, čimprej, igra več kot sredino, kot po krilih, proti orožje pri igri skozi sredino je igra s 3 branilci, kar že mnogo ekip igra. To je to, vzeta žoga, globina. Če se le da, zato morajo pa igralci teči, zato mora pa neka ideja biti, vse to se oni ne morejo izmisliti. In tu na skici je simbolično to predstavljeno. Ti moraš pa z procesom treninga, igre, razgovorov priti do tega, da bodo oni podobno razmišljali in da bodo imeli to v sebe. Ne da bo ta hotel podati, ta pa ne bo tekel, pa bo hotel žogo v noge. To meni pri dolgem napadu je ohranitev žoge s ciljem. Zopet ne imamo samo, da bomo žogo igrali, držali, ne vemo pa, kaj bi z njo. Koliko je meni na Japonskem rekel, en trener je rekel, ja, nam nihče ni rekel, kako ne zabijemo gol. Pač igramo. Ti moraš neke rešitve najti, kako bi zabil. To meni žoga za hrbet nasprotni obrambi. To je cilj, da bomo tu gol zabili. Vtekanje in podaja v prostor. Odkrivanje, podajanje med linijami, med zadnjo linijo in med vezno linijo, tu se mnogo kaj dogaja. Podaja med dva igralca, v zadnji liniji, v zvezni liniji. Forsiranje globine, to je neka taka simbolika, zopet žoga za hrbet. Izrazita želja za biti gol. Pri nas se včasih meni zdi, kot da nas ne zanima to gol, da nas zanima igra bolj kot pa gol. Če ste gledali tekmo Hrvaška proti Angliji, ste videli, da so Angleži zabili za 2 gola iz želje za biti gol, ne pa iz neke šanse. Ampak to je strašna koncentracija. In če bi Hrvati imeli podobno koncentracijo pri izbijanju ali pa iti na to žogo v fazi branjenja, ko je bil tisti prosti strel pa center šut, bi ta zadeva bila drugačna. Dribling, prodor, izredno pomemben, ko je za to situacija zahteva. Klopp je rekel, direktne ostre podaje skozi ozke prostore. On trenira na treningu skozi ozke prostore, ker je skoraj minimalna šansa, da bo žoga šla skozi med 2. Pa to poskušajo, pravi trening živcev. Klopp tudi pravi eno stvar, s katero se jaz pa moja malenkost, moram reči proti njemu. Ne strinjam, da ni napačnih podaj, ampak če je napačna podaja, pa dobi žogo nasprotnik, takoj proti pressing. Tu vidite, kako je on obremenjen s tem, kako je treba takoj štartati in omogočiti nasprotnika in mu vzeti žogo. Tu je zdaj 2 skici, ki simulirata, kaj se tu dogaja med zadnjo linijo pa med zvezno linijo. In kako pomemben je ta krilni zvezni igralec v tem tekanju proti sredini in ko to žogo dobi, če ga ne pokrije nasprotnik, se obrne in so že globinske podaje. Nemci pravijo Anspielpunkt, da se tukaj ponudi igralec nasprotnika, se vidi kaj? Tukaj je pa povezava z povratno žogo. Povratna žoga, globina, to je še zmeraj prisotno. To je meni govoril nekoč, ko sem bil z njim večkrat v prijateljskih odnosih, Čiro Blažević pa je rekel, veš kaj, povratna globina, to je pa smrt. In ta zadeva še danes isto drži. Poudarek globina, tu samo ta simulacija in pa prodor. Vidiš, poskus podaje v špico, povratna globina, kjer se samo vteka z raznih zornih kotov. No, zdaj sem pa, bom jaz pokazal mojo umetnost risarsko, ker nisem pač dobil nobenega, da bi mi to, ali pa nisem mogel prositi nobenega.
jaz sem poskusil ugotoviti zaključke napada, iz katerih padajo goli, da jaz imam tudi to kot neke vrste rešitev za mojo ekipo, da bom poskušal potem po tistem metodskem postopku najti načine, da bomo mi tudi tako reševali, ker danes tako padajo goli pri dobrih ekipah. To je zelo enostavno podaja v prostor med dva nasprotna branilca. Vtekanje iz krila, podaja med, vidite, tu noter, ta podaja se izredno dostikrat dogaja. Ker tu skozi je težje, se pa uteka z krila proti, torej po podaji med ta dva branilca, krilni branilec, srednji branilec in potem sledi ali udarc na gol ali ostra podaja na drugo stran. Obratno, podaja iz krila, vtekanje skozi sredino. Dvojna podaja je še zmeraj prisotna v teh zaključnih zadevah. Dvakrat dvojna, podaja ena dvojna, pa potem takoj dvojna, vse žoga za hrbet. Vtekanje skozi sredino, podaja iz krila, to smo že nekako pokazali prej. Povratna globina, podaja na tretjega, to je idealna situacija, ki se ne more pokriti, nasprotnik to ne more, ker se hitro odigra, samo zdaj mora seveda biti usklajeno, mora biti podobno razmišljanje, da lahko to izpeljemo. Kratka diagonala podaja po zraku, vidite teh podaj, moče malo iz oddaljenosti, za hrbet, obrambi, s tem, da vratar ne more ven, s tem, da pa tukaj, da ni offside. Tu je seveda vrhunska tehnika, ali to je tudi ena od rešitev, če te zaprto igra nasprotnik, pa mu vrže žogo za hrbet. Cirkulacija, bok, sredina, globina, to se mi zdi, da niti več ni toliko prisotno, ker se že iz krilne pozicije podaja žoga noter. To pa je tisto, kar smo že prej pokazal, podaja na krilo, utekanje in zdaj tiste podaje. To je ta točka podajanja, ko krilni zvezni uteka. Vidite, ena stvar se ponovno pojavlja na novo. Polkrilni položaj, to je položaj, ki ni čisto krilo, pa ni sredina. Tu vmes se zdaj ogromno stvari dogaja. Zato, ker je tu noter nekako lažje priti, pa ni tako nevarno se zdi obrambi. In tukaj zdaj hitrimi, kratkimi pasovi, potem priješ, izigraš šanso ali pa podaš žogo v sredino in iz tega nastajajo šanse. To so čisto neke nove situacije, ki se pojavljajo v današnjem nogometu. Tu je pa situacija branilec. Torej, kdaj dam branilcu žogo v prostor, kdaj v noge. Torej, branilec spremlja napadalca, tu druge šanse ni. V prostor ne morem dati, zato ker sta ta dva tu, moram mu dati v noge, zato ker ga on pokriva, ne more se obrniti. Tu ga ni pokril, ni šel za njim. In tu se lahko obrne napadalec, to so detalji, ampak zelo pomembni. In potem sledi, to moraš tudi trenirati. Jaz sem bil, naprimer, imel in našega Novakoviča, pa sem imel tudi Vastiča, to so oni delali z zaprtimi očmi, ker to je avtomatiziral, to, kaj te to delalo na treningu, na tekmah in to ga rešuje. Branilec spremlja napadalca, vidiš, ta se je odkril, napadalec, on gre z njim, zdaj v noge mu ne moreš dati, zdaj pa sledi prostor in zdaj ima on večjo prednost. Tu je pa obratno, tu ga pa on ne spremlja, tu pa lahko v noge odigra. V noge istočasno v prostor. Krilna situacija je zmeraj ista, ni nobenih sprememb, razen da so te podaje močnejše, ostrejše. Tu je zdaj zopet tisto, kar sem že pokazal, podaja na tretjega, na lepše skice. Tu je sprejem z obratom globina. Tu je sprejem z obratom globina, še ena podaja. Starti na odbito žogo, izredno pomembna stvar, tudi zato, če smo mi, naprimer, napadamo, pa žogo dobi nasprotnik, takoj proti presing. Mi ga tudi presenetimo in mu žogo vzamemo in smo že blizu njega. Isto je, ko se branimo, takoj proti presing. In tu je ena skica tudi iz fuzbal treninga, ki kaže na to, kako bi naj
bili postavljeni igralci, da bi torej, da bi v tej borbi za drugo žogo bili uspešni. Kaj je to napadalna igra? Mnogokrat novinarji še zdaj ne vejo. Mislijo, da če igra s 3 špicami ali pa še z večjimi, da je to bolj napadalno, ne vejo, ne morejo pa razumeti to, da je napadalna igra odvisna od tega, koliko igralcev sodeluje v napadu in koliko se v špico vključi. Ampak je ena stvar, da tu gre za iniciativo v igri. Mi smo opredeljeni na iniciativo, mi bomo vodili igro, to je hiter, dolgi napad, ni toliko protinapada, dinamična kombinatorna igra, pritisk na nasprotnika, tveganje, da boš dobil od zadaj kontro, ampak brez koncepta to ne gre. Vedno pa izkoristi možnost za protinapad. To je zdaj ne propagiram igre na dolgi napad, zdaj pa kontro pa ne. Kontra je zmeraj najboljša, ki se da, če se da. Vključevanje večjega števila igralcev, protipresing, to smo danes že malo ponovili, branjenje proti žogi, visoki presing v službi napadanja. Vse to služi bolj napadalni igri. Branjenje na svoji polovici igrišča, protinapad premalo. To smo že rekli, ne bom ponavljal. Mnenje trenerja Zlatka Dalića, to imam pa kot neke vrste uvod v zaključek, kjer bi naj predstavil metodiko učenja igre v napadu. Vidite, on je rekel zelo pomembno stvar, avtoriteto je mogoče zgraditi zgolj na zaupanju in znanju. Ni več kdo je v drugih kvalitetah boljši. Minili so časi, ko so bili trenerji strogi in vpili na igralce ter umetno dvigali prah. Včasih so se morali igralci trenerja bati. Če se pa ti nekoga bojiš, ti nisi kreativen, ti nisi ustvarjalen, ti ne napreduješ in tako naprej. Igralci morajo meni prepoznati prijatelja in osebo, ki lahko nekaj naredi zanje. No in pri metodiki učenja v napadu je pomembna tudi intuicija. Jaz se spomnim ene izjave trenerja Hitzfelda, ki je rekel, pri meni prevladuje intuicija. Intuicija, ja, ampak intuicija, ki je prežeta z znanjem, z izkušnjami, z razgledanostjo. Kajti ta intuicija je drugačna kot nekdo, ki nima teh stvari na taki ravni. Osnovna ideja je iz igre za igro spoznati igro in se vanjo vrniti z izboljšanjem kvalitete. Ali pa z igrami do igre, to, kar je imel Osim, ker je samo z igralnimi oblikami poskušal razviti igro. Brez tega, kar bom jaz danes tudi pokazal, da po moje sodi zraven. To pomeni analizirati igro, vrhunske ekipe, lastno moštvo, izbrati situacije iz igre. To so taktične rešitve, ki jih bom pol tudi malo kazal, malo sem te zaključke že pokazal. In jih prilagodimo našemu moštvu. To je ustvarjalno delo trenerja. Mi imamo lahko primer slikarja, 2 slikarja imata na uporabo iste barvice, pa isti copič, pa isto pokrajino morate naslikati. In eden bo naslikal umetnino, eden bo naslikal packarijo. To je nam povedal en profesor pred 30 leti in še zmeraj velja. To pomeni ustvarjalnost, kvaliteta. Zdaj pazite, gledajte, jaz, ko izluščim te situacije, potem ponavljam bistvene situacije iz igre in skozi rdečo nit, da te iste rešitve dajem v različnih vajah, rešujejo isti problem, ampak v različnih zahtevnostnih stopnjah. Bom razložil. Tu upoštevam didaktično načelo od bistvenega k manj bistvenemu. Mi se ne moramo ukvarjati z nebistvenim. Posebej tukaj, ker je Matjaž tu kot selektor, on se mora absolutno od prvega dne s bistvenimi stvarmi ukvarjati, kako bo razvil igro. Ker s tolikimi treningi je to v bistvu umetnost. Druga stvar pa je od lažjega k težjemu. To je pa te zahtevnostne stopnje. Ni več svaštarenja v treningu. Danes gre za tehnologijo. Nemci imajo v tistem svojem programu, v tistih akademijah točno določeno, v bistvu, kar se jaz tudi zmeraj ne strinjam, ampak metodski postopek, kako pride do igre. Od njihove sodobne igre.
In to je bilo dobro, da je seveda tudi mi do tega prišli. Če jaz pogosto ponavljam bistvene taktične rešitve, pride do zapomnitev, to pa se prelevi v motorični spomin, to meni ostane. Vidite, to je pa zdaj bistvo. Motorični spomin omogoča skupno prepoznavanje situacije med igro. To meni, ko mi smo v igri, mi, igralci, podobno začnejo razmišljati, ker se spomnijo, da so to doživeli doskrat. Vidite, in jaz sem tudi do tega prišel, dobro, gremo do konca. Zato mi govorimo o usmerjeni igri, to, kar Miklavič zmeraj govori, ki je pogoj za hitro igro. Mi, če imamo ta spomin, mi lahko igramo hitro, mi lahko igramo usklajeno, pravočasno odkrivanje, pravočasna podaja, pravočasno pokrivanje. Motorični spomin ne pomeni šablone. Mi smo včasih trenirali taktiko, da smo imeli 3 akcije, pa smo rekli samo te 3 in to se je moglo v igri dogajati. Ni to to. Ti ponudiš rešitve, ti si pomagaš ekipi, oni pa rešujejo sami, ampak ti si jim pomagal, ker si bistvene stvari mnogokrat ponavljal. In če sem zdaj že tukaj še zraven, na Japonskem se meni zgodilo, da se je mojim pomočnikom zdelo to preveč enostavno, ker jaz sem pač prišel do tega, da vem, kaj je bistvo, pa to ponavljam. In se mi je po seriji porazov začela odpirati situacija in smo 21 tekm nismo izgubili. In potem so oni mislili, Madonna, pa vse to bi lahko mi tudi sami. Vse to ni neka umetnost, mi lahko boljše treniramo, ne pa to. Ampak oni nisem mogel razložiti, da tu v bistvu gre za povezanost teh vaj, da tu noter rdeča nit, ki prinese do organizirane igre. To oni niso razumeli in ko so to oni prevzeli, so 10 tekm zaprema izgubili, ampak to je spet drugi problem, ker ekipa se vserje, na Japonci se vserjejo takoj, ko je neka nesigurnost. To pomeni izbira vaj, zahtevnostne stopnje, situacijsko-dinamična tehnika. To so te vajce, ki jih bom bolj pokazal. Igralne situacije so situacije iz igre, ki so vezane na igralna mesta brez nasprotnika, ker tiste rešitve, ki sem se za njih odločil, ponavljam. Pol to v igralnih oblikah, na tak način, da postavljam pravila, ker se to ponavlja, kaj jaz hočem. In pa moštvena taktika. In tu pride poštev metoda igre, to je bistvena metoda, situacijska metoda je ta, ko imamo po igralnih mestih, in pa metoda ponavljanja ter intervalna metoda. Intervalna metoda zakaj? Ker sem pred časom bil in si ogledal treninge Bayer Leverkusen, kjer so delali igralne oblike, ki je trajala 3 minute, pa minuta pa pol pauze. Ampak tiste 3 minute v taki intenzivnosti, da to neverjetno. In pol je on to združil 3x po 3 minute s takimi pauzami in je imel skoraj 10 minut intenzivnega sodelovanja. In zato pravim jaz, danes se tudi v procesu treninga pride do teh poskusov trenerjev, da bi dinamiko igre povečali, ker z dinamiko igre nasprotnik dela napake. To ne bom kazal, ker je to isto. Koliko imam še časa? Kje je Jaka? A gotovo? Dobro. Opa, bistva nočete, veste, kaj je rekel? No, se bom še. Veste, kaj je rekel nam na tretji stopnji v Zagrebu en zagrebški profesor, ker je bil zadnji dan predavan, imeli smo 14 dni in smo mu rekli, da bi lahko šli mi malo prej domov, da bi pač nismo bili dolgo, nismo videli familije in tak naprej, je pa rekel, ja, lahko, ni problema, to je isto, veste, ko prijete vi v trgovino, pa kupite 5 metrov blaga, pa ga plačate, hočete pa samo 3 metre. Dobro, če hočete 3 metre, lahko nehamo. Dobro, bom pa šel po najkrajši poti, čakaj. Samo da vam te vaje še pokažem, ker sem se preveč mučil, da vam ne bi pokazal. Evo, pa ne bom nič dosti razlagal. Situacija iz igre. Podaja, globino, utekanje, tajming. Situacija je ista v globino za zadnjo linijo. Si jo izrišem.
To bi naj zdaj reševal skozi to torej situacijsko dinamično tehniko, ampak ta ne paše tu zraven, ker take nisem najdel. Sem pa kljub vsemu to predstavil, tu je podaja povratna pa globina skozi dinamiko v kolonah. Tu je isto pol na koncu globina, no zdaj pride pa tiste vaje, ki sem jih jaz delal v temle interbloku, če se kaj vidi. Ja, malo se. Pa so najboljše od teh, boljše kot te v spustball treningu, ker sprejem žoge podaja skozi dva, povratna podaja skozi dva, dvakrat dvojna podaja, tekanje za hrbet. To so zdaj tiste prave situacije iz igre v kolonah, kjer jaz ponavljam to, kar bi rad na tekmi delal, v zelo enostavnih pogojih. Zopet, ta vteče podaja, globina, povratna globina, pa vtekanje. Podaja na tretjega, ta globino podaja na tretjega. To je zdaj zopet malo, to je pa zdaj že igralna situacija. Po igralnih mestih forsiram eno od teh rešitev. Saj to zdaj ni recept, jaz vam hočem samo predstaviti postopnost tega izbire vaj, če hočeš nekaj ponoviti oziroma nekaj si zapomniti, da bodo igralci to delali. To je že moštvena taktika, podobne rešitve. Moštvena taktika, povratna, vtekanje, moštvena taktika, nazadnje podaja v globino. Igralna oblika, igra z džokerjem, 4-4, podaja v prostor, vtekanje in na 4 vrata. To je vaje ne priporočam, ker ne želim več delati nekih vaj brez gola, ampak kljub vsemu, tu gre za podajo, igra in poskusiti priti žogo v ta prostor. Ista situacija, ta je bila z dolgo žogo, tu je s kombinirano igro. Gol zraven. Igra 2-1, 2-2, cilj za hrbet. Podobna zadeva. Podobna zadeva, moštvena taktika. In tukaj isto. To pomeni žogo spraviti za hrbet, za vtekanjem, z globinsko podajo. Tu je bil ta metodski postopek od lažjega k težjemu, rdeča nit se vidi, ampak do tega je treba priti. Do tega mora vsak trener, dobro, jaz ne pravim, da zdaj, jaz sem do tega prišel, pa se mi je pokazal kot dobro. Zdaj pa me ne dajo več šanse, da bi še kaj pokazal, ampak dobro. Sem se sprijaznil tudi s tem. Ampak stvar je taka. Jaz lahko vam to ponudim, ker se meni pokazalo v praksi, da je to bilo učinkovito. To je pa zdaj res konc.